Postopek sajenja. Izkopljemo sadilno jamo širine do 1 metra in globine do 40 cm. V težkih in slabo prepustnih tleh izkopljemo nekoliko globljo jamo in pripravimo ustrezno drenažo. Pri izkopu zgornjo plast, ki imenujemo živica, damo na eno stran, spodnjo plast, mrtvico, pa na drugo stran. Pri zasipavanju jame plasti zamenjamo. Pred sajenjem zabijemo kol v sadilno jamo, tako da kasneje pri nameščanju ne poškodujemo korenin sadike. Kol običajno postavimo na južno stran, da sadiko ščiti pred soncem. Sadika naj bo pred sajenjem nekaj ur namočena v vodi. Tik pred sajenjem pregledamo korenine in jih nekoliko obrežemo, da jih lahko ob sajenju lepše razporedimo. Če sadimo sadike vzgojene v loncih, prav tako pregledamo koreninski sistem. Če imajo prepletene korenine, le-te razrahljamo in zavite korenine odstranimo. Če ocenimo, da obstaja velika nevarnost poškodb sadik s strani voluharja, potem sadiko posadimo v zaščitno mrežo. Pri sajenju pazimo, da se sadika posadi tako globoko, kot je rasla v drevesnici. Pri določanju globine si pomagamo s sadilno lato. Sadiko postavimo 10 cm stran od kola na pravilno višino in pri tem razporedimo korenine. Korenine zasipljemo z mešanico komposta in sipke zemlje. Ob zasipavanju sadiko nekoliko pretresemo in na koncu rahlo potlačimo, tako da se zemlja bolje sprime s koreninami. Tik preden jamo zasujemo do konca, dodamo še uležan hlevski gnoj ali organsko gnojilo. Vedno ju dajemo pod vrh sadilne jame ali ob strani korenin, nikoli pa na dnu. Gnoj po vrhu zasujemo zemljo ter površino oblikujemo v lijak, tako da se padavinska voda steka k sadiki. Ko je drevo posajeno, odstranimo prenizke veje in ustrezno skrajšamo vrh sadike. Sadiko privežemo k opori s široko prožno vezjo, vežemo jo v obliki osmice, opora pa naj ostane ob rastlini, dokler se leta dovolj ne razvije. Če obstaja nevarnost objedanja ali poškodb s strani divjadi, potem sadiko zavarujemo za zaščitno mrežo. Za uspešno rast drevesa je nujno zalivanje po sajenju preko poletnega sušnega obdobja ter redno vzdrževanje.